Mene iskreno povedano zaboli srce, ko vidim to zavajanje, reklamiranje dentistov na spletnih straneh, da vam bodo v 6 urah v bistvu naredili nove zobe, ker me je strah, kaj vse se potem še skriva za tem. Ker znam si to predstavljati, to sem preživela in me je strah posledic vsega tega. Ker ja, lahko vam jih pritrdijo, ampak to ni isto, da jih boste lahko normalno uporabljali, da boste lahko govorili, da jih boste lahko grizli z njimi. Ker ti tisti dan ne greš po nove zobe. Ti greš na operacijo. In tega ne more početi vsak zobozdravnik. Recimo v Makedoniji to počneta samo 2. Zato pazite se mazačev. Ker najprej je to puljenje zob in to ponavadi ni samo en zob, ampak jih je več. In če so vam že pulili zobe, potem veste, kako to izgleda. In to je samo začetek. Potem se odreže dlesni. In temu sledi potem brušenje, prilagajanje kosti, da se potem ta konstrukcija lahko normalno uleže, da se usede tako, da lahko normalno ješ. Ker to ni kozmetika, to je kirurški poseg. In potem se v kost naredijo luknje in se vstavijo 4 vsadki. Zatem se dlesni zašije in to pomeni, da je pod temi novimi zobmi sveža kirurška zašita rana. Ja, lahko vam v nekaj urah pritrdijo zobe, ampak vprašanje ni, ali vam lahko. Vprašanje je, kako se vam bo pa ta rana celila, koliko bo pritiskala na šive in kaj to pomeni za implantante, ker konec koncev se mora tudi kost normalno zarasti okoli implantantov. Vsaka rana potrebuje svoj čas, posebej pa rana v ustih, a ne. Potrebuje vse te dni, da se normalno zapre, da se umiri vnetje, da se tkivo začne normalno obnavljati. Zato me zmrazi, ko preberem zobje v 6 urah. Ker lahko ti jih pritrdijo, ampak ti si operiran človek in to govorim iz lastne izkušnje, zato ne nasedajte hitrim rešitvam, ker All-in-4 je lahko res odlična rešitev, ampak to je kirurški poseg. In kirurgija ni popoldanski makeover. In še nekaj je, te dni nisi ravno najbolj družaben, a ne, to je oteklina, to so včasih tudi modrice, jaz jih nisem imela, ampak ne moreš normalno jesti, težko govoriš. Zato je super biti tam, kjer te nihče ne pozna. In to je za mene Štip Makedonija in doktor, dentist, facialni kirurg Metodija Citkusov. Pa ne to samo zaradi cene, ki je mimogrede pol manjša kot pri nas, ampak tudi zaradi strokovnosti, ampak tudi zaradi miru in zaradi prijaznosti vseh teh ljudi, razumevanja. Ker tam si pač vzameš teden dni za sebe, v hotelu, greš na sprehod, na kavo, na večerjo. Ker s tabo so ljudje, ki te razumejo. In nikomur ni treba razlagati, kaj se ti je zgodilo. Poleg tega je pa v tem času v bistvu prilagajanje ugriza. Se pravi, brušenje, testiranje, odpiranje, zapiranje ust med testerji, da so zobje v resnici tako narejeni, da te ne ujirajo, da jih lahko uporabljaš, grizeš, govoriš normalno. In ja, na koncu je vredno, ampak ne v 6 urah.
Zato, če razmišljate o all in for, vzemite si čas, ne iščite najhitrejše poti. Iščite najbolj varno, strokovno, cenovno ugodno, ker to niso samo zobje, to je zdravje, to je telo. In seveda tudi nasmeh za naslednjih 20 let.